Hej, hvala, ker si se mi pridružil oziroma pridružila na današnjem izzivu za izboljšanje gibljivosti. Danes bomo delali na ženski špagi, torej fokus bo na raztezanju zadnje lože in pa v pogibalkah kolkov. Torej, odpremo najprej noge v širini bokov in gremo počasi v predklon z ravnim hrbtom. In zibamo v predklonu počasi. Da se takole obrnem. Torej, kolena so stegnena, čim bolj raven hrbet in zibaš dol. Roke imaš lahko ali na nogah. Hop, zibaš, dihaš, stegnena kolena, torej napnemo kvadre. Dol, če gre, lahko položiš roke na tla. In kar počas zibaš, to je šele ogrevanje. In opaziš, da greš vedno nižji. Počas, še držiš raven hrbet, dihaš, stopala so obrnjena naprej, ne preveč na ven, še 5 sekund, počas, ok, pa gremo na eno stran, torej najprej na desno in zibaš na tej strani, koleno je obvezno stegneno. Dihaš, še bolj, čim bolj raven hrbet, hop in dol. Počas zibaš, dihaš. Ok, pa gremo še na drugo stran, na levo, koleno je stegneno in počas dol. Dihaš, oba kolena stegnena, stopala so še vedno obrnjena naprej. Še 5 sekund. Ok, pa gremo spet na sredino, pa damo skupaj noge. Čist skupaj, stopala se dotikajo in spet počas dol v predklon. Zdaj gre že nižji, kolena drži stegnena in kar mečken zibaš. Lahko tudi držiš ta položaj, ne rabo zibat, če ti tako paše. Stegnena kolena, čim bolj raven hrbet, še mečken, 5, 4, 3, 2, 1 in gor. Ok, ostri samo noge. Pa gremo najprej vse na desno nogo, ena noga naprej, torej desna naprej, leva nazaj, stopala so obrnjena naravnost. In gremo zdaj počas dol v predklon. Če se ne dotakneš, lahko uporabiš kaj višjega in kar počas greš v razteg. Tukaj spet čim bolj raven hrbet in zibaš dol. Zdaj, če ne rabiš tega, pa z rokami na tla. Bodite tudi pozorni, kako so noge narazen, torej ne tle. Tako nekje širina bokov, torej eno stopalo mora biti vmes. In zibaš. Čim bolj raven hrbet, pa da so boki naravnost, torej da nisi po stran. Ravnoteže in dol. Tlele razteg v tem hamstringu, torej zadnji loži. Stegneno sprednjo koleno. Še malo. Dihaš. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, pa damo sprednjo nogo naprej. Zadnjo malo bolj nazaj. In greš čim nižji dol v izpadni korak. Zadnjo koleno je stegneno. In pa sprednja noga. Od kolena do gležnja mora biti tako navpična črta dol. Roke so na eni strani. Raven hrbet. In potiskaš boke dol. Tukaj lahko zibaš ali gor, dol, lahko naprej, nazaj, lahko narediš kakšne kroge, to je čist po tvoji izbiri. Meni je najbolj tako naprej, nazaj. Pa vmes malo spremeniš, še zadnjo koleno stegneš, zibaš, še 5, 4, 3, 2, 1. In položiš koleno dol,
greš dol na komolce. Zdaj, bolj si stran od noge, lažje je. Torej, greš tukaj na komolce in probaj zravnati hrbet. Če te je to prelahko, probaš pridati bližji gležnja. Torej, ta noga sprednja je spet navpična dol. Ne to, da sem. Tukaj naprej mora biti. In tukaj potiskaš boke dol. Pa še zravnaš hrbet. Dihaš. Čutaš razteg. Zdaj lahko v tej nogi, torej v zadi, ali pa v sprednji, lahko pa tudi oboje, torej odvisno, kje so tvoje mišice bolj zateknjene. Jaz, na primer, čutam v sprednji. Še mečkan, 5, 4, 3, 2, 1 in prideš gor. Zdaj pa pokrčaš zadnjo koleno, lahko iz te strani, hop, in čim bolj pokrčeš, da se dotakne zadnjice. Zdaj tukaj kukar gre, pač kukar imate zategnene mišice, lahko od tukaj še potiskaš boke dol. In dihaš. Zdaj, če je to prelahko, lahko iz druge strani primaš in potiskaš dol. Zibaš. Ali pa zadržiš položaj, torej kakor te paše. Malo se igraj s položajem. Torej lahko tako obrneš malo nogo, pol nagor. To je čist po občutku, torej čim več se premikaš, pol začutiš, kje dejansko rabiš razteg. Malo sprostimo. Fajna, ne? Ok, zdaj pa še na drugo stran. Hvala, ker si bil oziroma bila z mano do konca. Upam, da ti je bilo všeč. Prvi dan izziva za žensko špago in se vidiva na naslednjem treningu. Upam, da jutri, a ne? Čau, čau!